No, pa pogledajmo, kdo je na igrišču trenutno, številko 10, Bojan Komerca, Pirala in pa Jacek v vratih. Ja. Še, še, jedan.
časopis prodira, ni časopis tega polajda Andraža Ravnika, strelino bramba, plemena smole, plemena. Andraž Ravnik je bil pravočasno pred svojimi vrati, sedaj je spet napad Beli, neverjetno, na tem nesrečenju Beli neprestano napadajo. Eni bili in drugi bili, to je bilo. Andraž Ravnik, vrastnika. Minuto do konca, prvo do polče, da se vidimo nič proti nič. Torej, obi ekipi igrata kvalitetno tvrsto obrambo. Seveda nekaj moje tudi napadu, kaj nekaj vratnik smo že videli. Tako da vse kaže, da se bo prvi polče skončal z rezultatom nič proti nič. Andraž Ravnik je obrambo. Soklič. Hej. To. Mi za karni igrem. Basta, dva. Vse dobro. Ne, me jeba to. Jor. Soklič. Zade. Mi za Soklič. Pirava. Jasper. Yeah.
Pavito in Pelni Jazbe, čupijemo da je vratar svoje ekipe se upisao 30, 5 proti 1. Domen Ravnik. 5 minuta i 15 sekund. Paže Pepe. Anže Bergant. Anže Bergant, jedini ki se je dvakrat upisal v listo 30 pri ekipi Mila. Po enkrat pa so zadeli Bojan Kumerca, Roman Fizgar, Roko Asik in pa Klemen Jazbek. Rok Vahčič, žogi to mi je odel, Domen Ravnik, kada je bil Tomaš, Sopić u lijepi priložnosti, Žorž dobro brani, še pol minute, to je pa je Nec Ravnik, torej trije Ravniki v ekipi Bohinjske Bele. Rokvačič, Klemen Jazbek. Žorž. Naše bi tempo zaskutalo, da gotovo ne bi uspel zadeti. Mislila Tange, 6 proti 1, končni rezultat. Kapetana prosimo, da prideta podpisati zapisnik, mi pa se na pravilno poslavljamo in gremo gledati, kako nastopajo alpski smučarji v avstrijskem Schladmingu pod reflektorji, tako kot mi. Torej, mi srečeni na današnji večer.